pod sistemom slovenske družbe. To je pomenilo, kako smo si mi takrat zamišljali, da se dejansko spremeni struktura Slovenije in da Slovenija postane normalna evropska dežela. Kot vsi veste, se nam je prva naloga zelo dobro posrečila po zaslugi pogumnih ljudi, ne bom jih našteval, vsi jih poznate, tiste, ki so vodili ta proces, in prizadevanja slovenske vlade, ki je, bi rekel, to organiziranje osamosvojitve, bi rekel, z nečloveškim trudom in naporom uveljavljala. Kajti, ni tako, kot se danes gleda. Takrat so mnogi izredno in dejansko aktivno nasprotovali tem prizadevanjem Demosa za samostojno Slovenijo. Tega ne marajo danes več omenjati, radi bi pozabili, samo tega se pozabiti ne da. Ne omenim samo dogodke, to bi rekel, dopuščanje razorožitve slovenske vojske prav v dneh, ko je slovenska vlada prisegala v parlamentu, mi govorim o Demosovi vladi, in pa seveda pol drugo leto spomladi, ko so se pripravljali zakoni, ki naj bi sicer z večino Demosa, ki naj bi omogočili vsaj neke skromne osnove za oborožitev slovenske vojske. Takrat se je pojavila deklaracija za mir in moram povedati, in to je sramota, in ker je sramota, jo bom tudi ob tem slovesnem dnevu pomenil, ker mi tega ne smemo pozabiti, od petih članov državnega predsedstva, ki je bil takrat vrhovni poveljnik slovenskih sil, so štirje, to se pravi, vsi razen Ivana Omana, podpisali pravzaprav neke vrste željo, da se Slovenija ne oborožuje. V mojih očeh, ker je to podpisal tudi predsednik predsedstva, pomeni to v mojih očeh veleizdajo. V tistih trenutkih, ko smo pričakovali, da bo jugo vojska uporabila svoje orožje, ko smo vedeli, da živimo v silno nevarnih časih, ko so tisti, ki so organizirali manevrske strukture in podobne oblike slovenske vojske, ko so nosili glavo v torbi dobesedno, v tistih časih se vrhovno poveljstvo izrazi za nekaj, kar je takrat pomenilo odpoved zahtevi po slovenski samostojnosti. Zakaj omenjam te stvari za nazaj? Mene ni zato, da bi na veliko pogrevali vse, kar je bilo. Samo, če hočemo naprej, se moramo zavedati tega, kakšne napake smo mi v preteklosti delali, kakšne napake so drugi v preteklosti delali in moramo se zavedati tega, da niso vsi tisti, ki danes ploskajo samostojni slovenski državi, bili udeleženi pri njeni graditvi. Demosu je torej šlo, da prevzame odgovornost za slovensko državo. Bistveno pri tej odločitvi je bilo, da se je Demos odločil, in to je pravzaprav Demos omogočilo, da se to nujno mora zgoditi skupno, to se pravi, združenimi silami. To je bilo bistvo. Če bi mi takrat ne bi bili dosegli vsaj neke splošne povezave med strankami, potem se bojim, da bi bil potek v teh letih bistveno drugačen in bolj neugoden za razvoj Slovenije. Kje smo danes? Mnogi simptomi kažejo, da imamo danes podobno situacijo kot leta 1989. Seveda ne enake. Mi imamo samostojno državo, mi imamo inštitucije, demokracije in podobne stvari.
Samo če pomislimo samo na dve temeljni stvari, potem vidimo veliko podobnost med takrat in danes. Prvo, bi jaz omenil, da je danes naš gospodarski položaj po zaslugi iz časa vladanja liberalne demokracije danes takšen, da smo upravičeno zaskrbljeni. To je zelo mirno rečeno. Jaz se celo bojim, da je potrebno reči, da je danes ogrožen gospodarski temelj slovenskega naroda. Zakaj? Ne omenim samo nekaj, kar sem si tukaj notiral. Poglejte, v lanskem letu nas je po tržnem deležu v evropski skupnosti dosegla celo Slovaška. Zunanje zadolževanje znaša danes 5 milijard dolarjev, torej je 2,5-krat tolikšna na glavo prebivalstva, kakor je bila na koncu bivše Jugoslavije. To moramo vedeti. Mi smo danes 2,5-krat bolj zunanje zadolženi, kakor je bila Jugoslavija na koncu v zadnjih zdihljajih. In če tudi je naša gospodarska situacija seveda v osnovi le moč gospodarstva večja, kljub temu je to zaskrbljujoče, 2500 dolarjev na vsakega prebivalca, tudi na dojenčke v Sloveniji, 6550, sem približno izračunal, dolarjev na glavo vsakega zaposlenega. Iz tega je mogoče sklepati, da je naš gospodarski položaj zaskrbljujoč. Vi veste, kakšna so bila gibanja produktivnosti v prvi polovici letošnjega leta. Vi veste, da bo letos in da je bilo lansko leto blagovni primanjkljaj stojino čez milijardo dolarjev, da bo letos prav takšen, da je plačilni deficit nek sicer ne samo nekaj 100 milijonov dolarjev, ampak to se kupiči. Kam plovemo, se lahko vprašamo. Druga stvar, ki se mi zdi zaskrbljujoča za naš položaj, za položaj slovenskega naroda, je pravzaprav očitno ogrožanje našega pravnega reda. Mi smo z ustavo in z vsemi spremembami po nastopu Demosa uveljavili demokratičen družben red. Ampak mi moramo ugotoviti, da se ta družbeni red nenehno krši. Da se krši ustava, da se kršijo zakoni. Da krši ustavo in zakone tudi predsednik vlade, kakor so pokazale poskusi ustavne obtožbe v parlamentu. Da se kršijo zakoni v posameznih ministrstvih, da se razmetava denar davkoplačevalcev, skratka, da vlada pri nas tisti lepi, blaženi balkanski red, ki ga slovenski narod ne zasluži. Sodni sistem, vi veste, kako je, 500 tisoč nerešenih zadev, 5 let čakate povprečno na rešitev in podobne stvari. Ne bom več našteval. Sam zaključujem iz tega, da so, če omenim še, samo poskuse uveljavljanja restriktivnih kršitev temeljnih človekovih pravic v zakonu o Sovi, ki so se pol nekoliko oblažile, pa tudi v zakonu o policiji, ko so tudi nekatere premalo pojasnene in dodelane formulacije, smo lahko zaskrbljeni. Zame to pomeni ogrožanje tega našega reda, tega demokratičnega sistema in tega ne smemo dopustiti. Kadar državne inštitucije kršijo zakone, to ni večala. Kadar državne inštitucije niso sposobne deliti pravico v smislu zakonov, kadar morajo ljudje čakati leta in leta, da dobijo odgovor od sodišča, to ni več enostavna zadeva. Kaj to pomeni za nas danes? Jaz nekoliko poenostavljam in rečem, da smo danes v neki podobnem položaju, kako smo bili takrat. Za celo vrsto ugodnih pridobitev, ki jih ne smemo pozabiti,
ki jih ne moremo zanikati, ampak položaj je danes zaskrbljujoč. Kdor tega ne vidi, da so tukaj neki temeljni problemi slovenskega naroda ne rešujejo, temu je samo za oblast. Kdo ne vidi, da se stvari porivajo v ozadje, namesto da bi se zastavile in začele reševati, ta ne ve, kaj je njegova naloga. Iz tega sledi zame to, kar se je v zadnjih mesecih razširilo v slovenski zavesti, hvala Bogu, bom rekel. To je misel, da je potrebno ponovno stopiti skupaj, da je potrebno ponovno združiti sile, da se je potrebno začeti pogajati o skupnem nastopu naslednje leto na volitvah in da je potrebno sprejeti sklep, da dokler ti temeljni problemi, ki so odprti v slovenskem narodu, niso rešeni, ta koalicija ne gre na razen, neodvisno od volilnih rezultatov. Ta projekt je potrebno izpeljati. To je enostavno, samo jaz bi samo še en stavek rekel. Takrat leta 1989 je bilo vse strašno komplicirano in strašno enostavno. Komplicirano zato, ker se ni dalo pregledati toka vseh političnih in duhovnih sil v slovenskem narodu, enostavno pa zato, ker je pravzaprav cilj tega prizadevanja bil jasen. Mi moramo ustvariti v Sloveniji ne le samostojno državo, suvereno, ampak mi moramo ustvariti tudi demokratično, z nekim kulturnim vrednostnim sistemom, ki bi urejal vsa področja človeškega življenja in ki bi omogočil napredovanje tako, da bi se približali tej poti, ki so jo šli pravzaprav narodi Zahodne Evrope. Mislim, da si Slovenci to zaslužimo in da to zmoremo. Hvala lepa.